Vsi smo isti, samo mi te grozike za mene srečo, kot ona. Kaj se bo dogajalo v tej oddaji, ne boste vedeli. Tlakočarjo bomo rasturali, že prvo je bo rasturil. Joc Pečečnik, mi nismo vedeli, da gre za težko ljubezensko zgodbo. Ura moči kasneje z Vodebom. To cela Slovenija zdaj čaka. Ustavite avtomobile, če ste na cesti. Potem pa mati in hči. Mati oblikovalka. Nismo vedeli, da je Romkinja oblikovalka oblačil Urške Klakočar Zupančič, medtem ko je sine velik fan Romana Vodeba. Na koncu pa še Marjan Šarec dela izpit za obrambnega ministra pri Arturju Šternu. Odgovarjal bo iz čist preprostih zadev, kaj je to cev, kaj je to tank, kaj je zacvikana žička, kaj je bangova bolezen, kaj je uno, tretji, četrto. Zgremo pa takoj na začetku. Dobar dan, jo se čujemo. Dobro. Nismo vedeli. Z nami tu Urška Klakočar Zupančič, Urška, pozdravljena. Urška, dejmo se nekaj pogovoriti. A sta bila res vidla? Glejte, kako lepo mini krilce imam. V bistvu je nadgradnja, ki jo šiva, kot ste omenili prej, moja romska oblikovalka. Včeraj sem imela pa že lep začetek na vrhu diplomatov, na Brdu pri Kralju je lepa kikeljca. Ja, ne vem, mene zanima. Jos, zdaj povej, vidva za Urško sta se v bistvu spoznala preko Tinderja, ne? Ja, tako, gospa Klakočovnik je bila na Tinderju prijavljena. Klakočar Zupančič, gospod Jos, dajte biti malce doslednji, vi ste navadni socialistofob. Glejte, jaz sem rekla, da se z vami v vsebinske debate ali kakršenkoli diskurs ne bom več spuščala. Veste, jaz nisem homofob, jaz bi za razliko od vas vse ljudi peljala s Falconom. Sam tako, kot ste mi to predlagali na Tinderju, samo naju, ne? Kar jebite se, gospod Pečečnik, ja? Vi ste ekonomofob, vi ste kapitalistofob, vi ste kapitalofob in zanimelo je, da ste proizvodnjofob, niste pa potrošnjofob. Čista komunistka. Ampak gospod Hribar, vedi, ja. Jaz sem res gospod Klakočovnik. On me kopira, gospod voditelj, on me kopira, glejte. Čakajte, deva jod zdaj to zmet. Vidva sta se prek Tinderja spoznala, sta se osvajala. Jaz sem jo spoznal na Tinderju, ker je bila prijavljena pa z nekom Greta, a ne? Ja. In ko sem jaz zdaj prebral njeno knjigo, gospe Klakočar, mi je jasno, kako me je zavedla z lepimi romantičnimi besedami. Ker celja odstavka iz knjige mi je pošiljala. Pa ne sem men. Kako sem imel pa vi nickname? Kak je bil pa vaš nickname? Jaz sem pa bil žetonček. Glejte, to pa ni res. Ona mi je zapanjevala, da sem jaz, glejte, verjel, da sem jaz vitez, tako davč, da sem verjel, da sem jaz vitez Johan Svinšek, da živim v 17. stoletju, In to tako prepričljivo. Tako prepričljivo, da sem se jaz v Sabljaški klub Slovan pisal, da bi obranil. Ker ona me je pa napisala, da jo bodo zaradi najne ljubezni zažgal kot žarovnico. No in kako je to pol potekal? No, potem je meni začelo postajati sumljivo, ne, ko me je začela za denar fehtati. Ker takrat sem jaz posumil, da imam opravka s komunistko. Sam komunisti so takšni Robin Hoodi, ki jemljajo bogatim in dajejo sebi, a ne? In to mi je skos za neki pisala, za rdeče čevlčke, za ondo, kot da sem podjetnik molzna krava. Dobre rdeče salonarje sem še kupil, pol je pa želela private jet, pa se okoli po svetu voziti, Madonna. Tu sem pa jaz videl, da gre dejansko za socialističnega kleptomana. In pol je bilo romantike pa konc, ko mi je še sliko nage Joške poslala. In pol vedno bolj razgaljene fotke, sam brez glave. Ko pa so si še fotke šerala z glavami, pol sem se pa jaz skoraj v nesvestu. Ne sem videl, da je moja največja ljubezen življenja gospa Klakočinar, ki je dejansko naš razredni sovražnik. Ja, to je pa... In pol je nem bilo hudo za popizdi. Samo moment, Joc, Urška je bilo to res... Čakaj, jaz ste ga fehtal za denar? Glejte, jaz sem bila zavedena. To so laži. Mislila sem, da gospod Joc, sploh ni Joc, on je zavajal. Veste, kakšen nickname je imel? Ne, žetonček, ampak Jozef. Jozef,
In veste, kako sem jaz navdušen nad srednjim vekom. Čekaj, in lejte, jaz sem najprej pomislila na Jožefa drugega Habsburškega, lotarinškega, razsvetljeni absolutist kot naš Robert Golob. A je fe... To pa moram jaz pojasniti. Ne, glejte, lažete, gospod. Vi ste islamofobi, šmarce ste, tako kot šarec ste islamofobi. Dejansko zavaja. Joc, a vas je fehtala za denar, čistko? Ne, najprej pojasnim, jaz sem bil dejansko žetonček, ker ona ima preveč uporabnikov, da bi se vsega spomenila. Jozef sem pa bil kasneje, ko so mi Boskarol pa drugi začeli na podjetniški klub. Ja, priznam, glejte, jaz sem nasedla njegovi avtofobiji, pa vlakofobiji. On je predlagal, da greva v Las Vegas z zasebnim letalom. Neverjetno, jaz nisem opazila tega turbokapitalizma, ki me je nagovarjal iz teh srednjeveških ustnic. Ja, jaz sem samo zato, ker me je zavedel. Ma se to ne reče. On je kriv. Predlagal mi je tudi, če bi imela zasebno varovanje. Urška, dejmo še zdaj, Joc, dejmo povedati, je zahtevala vaše telo, je zahtevala vaše prašnike, o ne, kaj je hotla pravzaprav? Dejansko je zahtevala moje telo in potem smo se na podjetniškem klubu pogovarjali in smo ugotovili, da smo se dejansko tu z Boskarolom pa vsemi ostalimi v tole greto zalubili. In ko sem jaz njem povedal, da gre za gospod Klakočovnik, potem so tudi oni ponovili, da po... celi obračunavati prek medijev. To pa itak si poznate. Gospa je, ona je zdravo razumsko fob. Joc, nekaj, a si tem tiku zdaj, pustimo zdaj toliko. A si kaj keša nakazal? Meni je odkupnina za elektronček ostala še sam dobra polovica. Od 300 milijonov. Pol vete, kak ta baba dnar žre. Tipična komunistka. Glejte, tole je pa otročje, mizoginistično, epistemofobno, tudi sodiščefobno. Glejte, ja, ko sem ga odsvajpala na Tindru, nazaj, ne, na rdeče, je šel v javnost z jokajočim pismom, ne mara me, ker sem gospodarstvenik. A veste, to je kar nekaj. Jaz nisem človek, ki bi rabila prositi za denar. Jaz si to zaslužim. Meni pripada. Jaz lahko imam rdeč. Jaz letim, razumete? Za vse druge, ki ne morejo. Jaz se žrtvujem. Zaslužim si. Vete, gospa Klakočovnik govori o tako imenovanje mizoginiji, skos govori o tej mizoginiji, gre pa dejansko za sovraštvo proti mizam, proti igralniškim mizam, ki jih jaz ustvarjam. Ona je tudi kazinofob, ona je ruletofob. Pa oprostite, gospod, glejte, jaz sem cash baba. Vse je zato, ker ste cash baba, zakaj pa ste potem ruletofob, ker... Gledaj tudi, glede mojih igralnih avtomatov. Noben moj igralni avtomat ne igralcem toliko denarja ne ukrade kot tile komunisti. To je dejstvo. In takšen človek je tudi gospa Klakočovnik. A veste kaj, gospod voditelj, jaz? Gospoda, jaz rabim samo šuške. Samo jaz tega socialistofoba ne razumem. Zdaj se pa zmemo. Vi ste prek Tinderja osvajali pečečika in sem uspul 150 milijonov evrov. Vse od elektrončka je šlo vam v žep, a vas ni sram. Ja, pa kaj? Pa kaj pa? A vas ni sram. Glejte, jaz si to zaslužim. Najbolj hodo mi je pa... Jaz si zaslužim. Najbolj hodo mi je pa zato, da je ves ta moj denar od kupnine za elektronček šel za to njeno falkoniziranje. Ker ko bom jaz, pa ko bo Boskarol, pa ko bomo ostali podjetniki selili svoja podjetja v tujino, potem se bo gospa Klakočovnik lahko pa dejansko sem skočijo vozila v Dunaj. A veste kaj? In to ne se radi nizkega odpisam, zato ker ne bo več keša. Glejte, vi me boste v tej oddaji s temi lažmi, ne? Jaz sem hotela pri gospodu Pečečniku samo za krnele senzorje za socialni čut zbuditi. To je bil socialni eksperiment. In vi boste mene prisilili, da bom šla že tretjič na terapijo. Ja? To v petih urah. A je to socialno, falkonizacija je, kaj je socialna, jebem ti, pa ni nič
v parkonizaciji jaz nekaj socialnega navidem. Slovenija je pravna in socialna država in mora poskrbeti za socialno varnost vseh, posebej predsednice državnega zbora. Jaz si to zaslužim. To, kar zdaj govorite, to so socialisti, to je socialistična besedna diareja. Nič drugega. Joc, ne gre za nobeno socijala. Joc, povej, kaj... Sem denar, sem za Falcon pobrala. Kje te je vse obrala? 150 milijonov ti je vzela kupnino, pol ti je avionu, za kaj ti je še vse vzela? Kojna ba je tudi? Nije me pa barko me je vzela. Jaz zadnji sem pršel na barko, pridem v Split, hočem izplovit, pride kapitan me reče, gospod, tale barka je pa na gospod Klekočovnik zapisana. Jaz pa nisem vedel, kaj sem podpisal. Glejte, gospod Jozef, gospod Joc, ne se igrati z mojimi čustvi. Vi mene izključujete. Vi, jaz sem za feministično, zunanjo in notranjo politiko. Jaz sem feministka. Pravica do tega, da se ne igramo s čustvi žensk. Dobro, gospod Joc, kaj bova zdaj naredila? Je tle kakšna rešitev? A imate vsaj od nje, a ste dobili vsaj njeno razpočnico, vsaj nekaj telesnega, lepega? Dobil sem, kot sem vam povedal, eno sliko leve nage joške, pa potem nekaj malega razdaljenega, to je bilo tudi vse ostalka, pa se drugo razgovarjalo, je pa bilo na virtualni ravni. Med dva so se virtualno ljubila, to pa znam, ampak fizičnega stika pa ni bilo, ko sem zvedel, za koga dejansko gre, da je to komunistka, ki je naš razredni sovražnik in iz sovraštva do nas bi tile komunisti sami sebi ubil kuru, ki jim nese jajca. Glejte, to pa ni res. Pa in bilo vse ukradlo. Na OnlyFans je gospod Joc moje fotografije, zdaj laže, da ni videl mojega obraza, ampak on je na OnlyFans moje fotografije plačal. Preden me je posvajpal na Tinderu. Tudi tam sem Greta. Takrat nisem vedel, da si ti Greta, Madonna Barbara. Jaz ne možeš zapovedati. Jaz nisem vedel, da si ti Greta. Obraz ti pa povedal, da sem vedel. Na koncu sem ga videl. A veste, kaj ste vi? Glejte, gospod, mačistofob, mislim, ne, mačist, feministofob, ne vem kaj, fob. Glejte, veste kaj? Vi veste, da moram jaz na 3 mesece zamenjati serviserje podvozja, ne? In vi, poglejte, moje uporabniško ime, Pregreta Greta, ste zdaj vi tako grdo zlorabili, da nihče več ne bo želel. A veste, jaz rabim denar in zdaj nihče več. Hvala lepa, Joc, najlepša hvala. Ne bo želel tam. Ne. Bomo nadaljevali preko medijev. Si bova pisala pisma, ja, glejte. Hvala lepa, Urška, nisva še končala. Predno pride mama in sin, stilist. Pa vi hočeš da že peto terapijo danes? Zdaj pa prvič, imamo tukaj že... Uro moči in gremo naprej, prosim. To je lepo, zavsem se bo odgovoril, te zadeva se najprej pozdravlja gospoda Vodeva Romana, najprej pozdravlja Romana Vodeva, Roman, si sišmo? Zdravo, živjo. Roman, vi zvansko Klakočar z opasni svi tošte. Zdaj tega, ker se bo zagovili Klakočar, če boste vi najprej povedali, zakaj tošte Romana Vodeba? Glejte, takšnega vampastega šalabajza, ki si misli, da je alfa samec v življenju, nisem spoznala. Gospod si zasluži zapor, zapahe, na grmado z njim. Roman, kaj boš si rekel? Zdaj se bodo tje pogovarja, kaj boš rekel ti zdaj o tem? Prvič, mamo, gostimo, če tega na televiziji ne boste videli, povej. No, tole bom te prvo povedal, to je tragikomična farsa slovenske politike oziroma gibanja svoboda. Mislim, da ne govorim sovražno, kritična misel mora teč. Ne? Taktika zastraševanja ni pravilna, zato, da svobodno mislim, sem se odrekel doktoratu, ne bom pa se kritični misli. Povej, glejte, kakšen doktorat, Jambrekove univerze, lepo vas prosim, kdo vas bo imal resno, nimate limuzine, nimate falkona, nimate igralnih avtomatov v Las Vegasu, kdo, nimate pipistrela. Pa se lahko tikava. To pa zagotovo ne, vi ste en navaden perverznež, jaz sem pa gospa.
Dobro, Roman, kaj ti učitaš klakočarjevi? Kaj ti so zazirao se, pogovarjamo ti vtjeva? Kaj se ti zdi najbolj? To izjavo, da je podivjana kupila, ki jo ne moreš usedlati, ker tuk leta, da jo noben ne more ukrotiti. Ne? Ampak to jaz nisem rekel v njej. To je nezavedno. To je v njej. To je na simbolni ravni. Ona se tega sploh ne zaveda. Vse to, kar se ji dogaja, je posledica dogodkov iz otroštva. Ni imela vitaminu, magnezija, cinka, kalija in v možganih se je sprožil proces, da vsaka stvar jo spominja na falus. Zakaj je šla ona z avionom na Dunaj? Zato, ker jo že avion spominja na falus. Ona ni šla na nobeno prireditu. Ona je hotla videti Kurca. Sam Kurc je pa odstopil že pred 2 letom. Naj se malo posonč, da dobi D vitamina. Naj si tisti razpork še poveča, da bo sončna svetloba prišla v tako poro. Glejte, gospod, epistemofob, mizoginist, feminofob, femicidofob. Klaža, se bom pogledal. Ali vodeb pravi, da vam falusi sijejo, zvečim se te zazima. Glejte, zdaj bom pa delila eno svojo osebno izkušnjo. Jo. Jaz sem močna ženska. Bila sem na regresu v terapiji in veste kaj? Sem videla tam, da se je gospod Vodeb rodil v rudniku, da so ga z glavo udarjali v tiste stene. Poglejte ga, kakšen je, kot neka stenstana goveja pečenka. Ne? On je zaljubljen vame, ampak je, ker ima poškodovane te možganske centre, se obnaša malo tišina, gospod Vodeb, kot fantki v osnovni šoli, ki skušajo naribati sošolke, ki so jim všeč. No sploh pa nima recimo elektrončka, kot gospod Pečeč, tudi to. Roman, sve se bo zdaj pogovarja, ona vas sloši, se bi zdaj, kot te zadeve... Ja, pa ona, ja. Ona vidiš, da ona je trenutno v orgazmičnem stanju, ona vidiš sploh, ona se dele, ona podoživlja orgazm, ona je zdaj mokra. Psihoanaliza se pač ukvarja z dešifriranjem, imam pač neki znanja, zato nisem noben seksist. Ovuliram malce spoštovanja in razumevanja ženskih ciklov. En navaden epistemofob, glup kot točak. Razumete, jaz ovuliram, to je tretja faza. Ne pa zdaj kar, da se gonim. To ni isto, dajte se malce naučiti. Kdo vas bo jemal resno? Kdo? Gospod Požar ali kaj? Ne, se gubi, jaz nisem študiral psihoanalize, da se tle kurčim. No, zdaj se vidi, da niste študirali. Moja dolžnost je, da kritično mislim. Ljudje to od mene pričakujejo. In ti si potrebna pomoči. No, kar lepo me vikajte. Nihče vam ni dovolil, gospod Vodeb, da se tako ne, vedete, gledajte. Gledajte, bom jaz tožil, ker sem mi poslala policaje. Zdaj tem pa jaz tožil. Policaje s pendriki. Pendriki pa spet pri tebi simbolizirajo penis in oni ne bi mene s penisom tepli. To je v tvoji podzavesti. Tukaj si padla, tukaj da veš. Psihoanaliza je veda v seksualnosti, veda v ženski želji in ti s svojim početjem bohotiš od pohote. In pričakuješ, da se to bojo moški zaželeli. No, glejte, predvsem psihoterapija pravi, da tisto, kar mi vidimo v drugem, je tisto, kar smo mi. In čitno vi, ne, v vseh pendrekih in letalih vidite penise. Ste mogoče homoseksualec, gospod Vodeb. Bi se nam razkrili. In zato sem vam poslala policiste, da smo zdaj kar realni, zato ker sem želela videti, ali ste, ali boste v pendrekih prepoznali dildote. In ste jih. Homoseksualec. Ravno, kar ste priznali. A imaš rada kojne? Imaš rada kojne? Dajte se umiriti, no. Imam rada limuzine, zasebne letala. Konji so pa tako za vmes. Pa na 3 mesece menjam pa podvozje serviserja, ja. Pa imam, da nimaš kojno rada zaradi zobu. Penis je tist, ki te podzavestno privlači. O, ne. Lejte. To so pa samo vaše domneve. Na pojstva se už ulegla, te malo. Pravo v hipnozo, pa boš vse zvedla. Imaš doma palični mešalnik mogoče, povej. Glejte, jaz tukaj zaznavam sume posilstva. Gospod Vodeb me želi dati na grmado. On bi me rad videl, da jaz gorim. Ja. V vsaki stvar vidiš penis, tudi v paličnem mešalniku. Ne uporabljaš ga, ampak to je za tebe falični mešalnik, kad je jasno.
Jeste, gospod Svetje, Roman, no, še si bilo vlaj. Ja. Se bo razdijel bitva v te stvarih, ki so zelo priče, ampak kaj bo zdaj vse tožbe, kaj bo sicer ostale, so to že nekaj kompetacij, si vzal že spejskega sistema, ampak... Naš, naj, ja, kaj... Naš, glede na to, kva se dogaja, se jaz bojim, da mi kar zginu. Ne? Tukaj je tak pritisk. Ne, ne, Roman, to se pogovarja, a ti čutiš ta kurcizem, Kurcofobijo. Kurcofobijo iz strani Klakočarjeve. A se to čuti, da je potrebna kosaha vode? Ter, ja, seveda, no. No je treba odstraniti, jo dati na zdravljene in potem spustiti ven, to bo druga ženska. Naj se zaužije vitamino, nekdaj kaj spije in naj se neha oblačiti v tiste rdeče šolne z visoko peto, ki spominjajo, ki jo nezavedno spominjajo na penis. Vse, kar ima na sebi, je pa nej penis. Verišca, ki jo nos, ogrlica, ki jo nos, spominja na neoplojena jajčeca. Nej to ni jasno. Ona je potrebna, zdravljena pa sebi. Potrebna, kot sva pršusa, ne? Se s tem uveže, se s tem uveže. Ja. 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 Zdaj, Klako Čara, kaj bo se zdaj to odgovorili? Vse to je dejstvo, da vas falično spodbuja, da je ta penisologija pri vas dominanca vsega tega. Govorimo o... Glejte, naše obveščevalne službe so izvedele, ne, da se je gospod Vodeb mudil v fotopabu, veste? Da je on tam raziskoval za svoje potrebe, potrebe, ne? In zdaj, on, no, no, se je priznal, vidite, vidite, tam si je delal neke kurce in podobne stvari, zdaj pa išče in skuša nas, zgledne državljani, ki si zaslužimo. Zaslužimo spolne užitke. Zaslužim si spolni užitek. Čakaj, tudi na konju. Dejmo večisati. To je moja pravica. Dejmo zdaj večisati. Voma, najprej bom tebe vprašal, si mogoče homoseksualec, Klako Čarjev, vas pa sprašujem, a vi ves potrebujete enega ognjotiča na vsake 5 minut. Dejmo to večisati. Ja. No. Ja, ona ne pride k men, ona ne pride k men. Glejte, jaz imam konja, konja, na 3 mesece pa rabim menjavo drugih stvari, dajte no. To je pesem. Rabiš, da rabiš. Ti rabiš konja, pa pol litra konjaka, da se pomiriš. No, zdaj se bomo vidi... Tukaj se vidi popolno nerazumevanje družbenih razredov, da ne vidi te potrebe po socializmu, da dobimo vsi vse. No, dobro, ampak Roman, se bomo tole razčistili, ta pesem pravi, ki, ne vem, to kako še da piše, zakaj imajo v jašah konja, zato, da mu lahko z morosa vozijo se nov jaše. A je v tej pesmi kaj simboličnega? To je, zdi se mi, prevoška pesem, zelo prevoška pesem, in če... Če bi ti boš vsega smeka, pa se še ne bolj te pogledali, ker se bolj še Gregorčič pride, pa pride še drugi, pride tudi Bustani Turk, se bo pogovarjal drugi, ampak za naslednjo snemamo, snemamo naslednjo uro moči. Kaj bi ti rekel na to, povej? Ja, tukaj bi pa jaz to zelo težko rekel, ker bi mogel tole pesem analizirati. Pesem je zopet posla. Zakaj imajo v jašah konja, zato da mu lahko z morosa vozijo se nov jaše? Glejte, jaz jo lahko analiziram. To je pesem o lepem konju. Konji so lepe, svobodne, živali, ki živijo preko meja, tako kot se jaz trudim živeti. Vidiš, kot se konji priglasijo. Dobro, Voma, zdaj je bom to je urom Čiku Žak, druga odaja za tega prija vremenska napoved v kratki kiki iz stredijskega odgovorja. Hvala lepa obema, kako se bodo te stvari zasekle. Lep pozvali na svira, prosim, da bomo dal ena vizor urom Oči. Adio. Torej,
Jospe Češnik na začetku, ura moči, ki smo se jo sposobili, nismo plačali avtorskih pravic, je to to. Naprej, zdaj pa gremo k strokovni analizi. Mama, pozdravljeni. Dobar dan. Sine, pozdravljeni. Dobro jutro. Mama, vi ste na strani, vi oblačite... Jaz sem na strani Urške Klakočar Čepin. Zakaj? Zato, ker sem njena modna oblikovalka. In jaz včeraj sem gospod Ursko Klakočar Čepin oblekla, ko je so šli na diplomatski vrh v Brdo pri Kranju. Jaz jom, vsi so rekli, kakšna je bila to kikla kratka. Ja. Kako se je to oblekla koza v Podskalcu tam v Ljubljani. Ko da gre v ambasado Gavioli. A jaz povem slovenski javnosti, jaz sem jo mogla nazaj držati. Jaz sem jo mogla nazaj držati. Ona je hotla pridat na diplomatski sastanak na Brdo pri Kranju v bikini. Ona je rekla, ona k men hot, jaz sem njena prijateljca in sem iz Sevilja modno oblikovalka, psihoterapeutka, vse to. In jaz njo spodbujam in dajem ulivam upanje moči. In rekla je, draga moja prijateljica, jaz bi rada šla na zasedanje diplomatsko-slovenski vrh, kaj naj oblečem? Jaz sem rekla, peza ne vem, bom jaz v kavu pogledala. In gledam jaz v kavu, prvo datum rojstva, to gor dola, spula ven, gledala pod pajzgo, da vidim to, začutim. Urška Klakočar Čepin, zdaj tako, gledam jaz v kavu, vidim njo v bikini i ovi je od zajca, od tega, kaj je Hafner. Ja. Ta Hafner. Ja, ja. Sam rekla, je penti, sponzorja rabimo. Sponzora rabimo za te od... Ušesa od zajca. Ja. I ovaj repek. Ja, ja. Ovaj repek. Ja. A zdaj, pazi, jaz to zbila zmenena, a pol meni je beti kliče golob. Gospa, mi smo zdaj se odločili, tukaj računamo na vašu medijsku, jaz medije, sam medijski imperij imam. Na se veliko pa si veli govorimo i to su mediji. Ja, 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 mi poslemo nekam, ti govorijo to, mi imamo vpliv. Ja. I reče me, golob, meso treba nehat jest. Mi smo zdaj komisijo ustanovili, meso treba govedino črtaj. A pa kako je to i ne moramo mi zdaj zajca njo nosat gor na Brdo pri Kranju, če smo rekli, ne moramo, da nam ne Bog doreku, delate, govorite eno, delate drugo, a ne ne. Reku, eno su kakuške, eno su kravče. I to moramo crtat. I? Moj sin je rekao, mami, i? Golob je rekao, nekad meso jest, ker ot ne snažuje krava. I to, jedan bomo samo se koga sine? Golobe. Golobe, to bomo i? Jedan, ker golob... Gornja golob bomo pa regrat napisali. Regrat, tako je. Ker i? Krava prdne, to je od to i, gre, to gore. I to je svinarija taka, svinar... to je u grozu. A golob? Golob ne prdne. Samo seri. Seri, ono na redku gre. Na redku seri. Je, a je. Ne prdne. A, to je. A krava? Jebeti krava prdne, ko sto mater je ni svinje ko prdla i treba je to meso nest. Mama, samo nekaj eno vprašanje. Sine, ti si pa za vodeba, ne? Jaz pa za vodeba. Vedno bil za vodeba. On je men, on je men tako že. On je tak pikničen tip, ne? Kažem... temperamentna čiklomitija je on, ne? En res je empatičen altruist. Men tako, men tako zgledam. On, babe se nam ga limajo, ne? Zato jaz njega, vse ne znam jaz to povedati. Pa on, ki zna tako, tisto, ko on pa ve, recimo tle imam napisno točno, tekmovalno se je na šprotje sedelovanju, ampak on, ki se tisto pove, tako, ko on pa ve, po zasavsku. Ja. Jaz tu ne znam zasavsku, ne? Ja. Je tako, kaj je mat kurba, ne, sebičnost je vedenje, pa sluš, ne, on zna tu. On... Ampak, jaz ga imam, mre... sine, i? U redu, moj sin je moj sin, pa i? Kaj bo dan prpelo, bo prpelo.
To zdaj jaz ne bo to, kaj je v njegova čustva in ljubezen. Jaz sem ga vzgojila tako, kot sem hotla. Najbolj daj za njega. A kaj bom dan parpelu? Kolikrat je on dan parpelu žensko? Kolikrat se, kaj bo to spet neko novo žensko? Pa kolikrat je parpelu dam... Držina, ne? Močka ga dam parpelu. Držina je... Mi smo odprti za vse zadeve. Pa je dan parpelu avto. Pa je dan parpelu nove feltne. Pa je dan parpelu 4 nove zimske gube. Pa kolik pleha sem parpelu? Pa kolik dan pleha, pa smo rekli, mi smo odprti za vse. 6 pralnih strojev sem parpelo domov. Pa koga obom parpelo? Golobe, bele golobe, pa ove... Pa poštarske golobe, vse sem parpelo. Dece, bazajske parpelo, pralne stroje, feltne gube, vse parpelo. Gospod vaditelj, vi morate nekaj vedeti, ne? Držina je skupina ljudi, ki se sročno povezan in je najosnovnejša oblika človeške družbe, ki je formalna, reverenčna in primarna skupina. A ej, vse tukaj, gospod golo, nekaj gospod golo, gospod... Razpijete se, sine! Razpizdi se! Jaz sem se jo razpizdil! Tako je! Tu je formalna skupina in je. Neformalna skupina, porka Madonna. E, kad se tako razpizdil, je dan Tino Gaber prpelu. Je. Padle ženske to na njega. Se je razpizdil Tino Gaber, hop! Padla je kak hruška. Dan prpelu. Padla je kak hruška. A jaz nec pospravljen z kuhana, pa smo ga piceka zaklali pa jedli. A zdaj ne smelo več piceka klati. Ne, ne, ne. Mama, kaj vam je? Nema mesa, mama, da se jede. Mama, kaj imate najraje? Si jedo danes meso. Ne, ne, ne. Si jedo, vedem, da si jedo, mesto si jedo. Kaj naj... bilo? Mama, kaj najrajš vidite, da prepele? Žensko, moškega, pralni stroj? Vadeba. Moj sin! I. Moj sin je genij! Ja? Moj sin je genij! Je. Ni. Moj sin je genij! Ja, ja. Pa tudi se evra porostla v državeni dobu. I. Pa je genij! I. Beva mater! Mene jebal! Moj sin je genij! Ašer... Pa tu će evra porostu, a države ni dobu! Ja, komu na čast? Je sen genij. Tu na bene vi. Ja. A geoplis testo na jolo! Vi. A genij? Genij? Moj sin? Kuk maljard. Tu evra nisi dobu, države. Ne, ne. Sramota. Tu evra ne. Sam spasodu, če sem. Je. Sam spasodu? Sam vzeti. Ne, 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 kdo je vzel? Pozodu, pozodu. Dožel, spasodu. Demo zdaj rešite to zadevo. Mama, ste jezni, sine, vodeba občuduje in to... No, dopuščate to? Jaz dopuščam, mi smo odprta družina za vse. Mi smo družina v... gospod voditelj, v 21. stoletju smo. Ja. Jaz tukaj nekih, bi rekla, nekih... Moment, Urška je prišla, Klakočarjeva. Če znaš o Ursko, ne bo noben govoru! Ne, tu... Zakaj tu babo zdaj tle zraven? Ne, se Urska. Glejte, moja najljubša družina, dragica Čer moja! Draga. O, mati! Kaj se dol so plekla, jo? Jo, jaz bi tako... Ja, dosto si pa malo dala duška. Vidim. Ja! Jaz si dala duška. Ja, glej! Zdaj ima so obleku, ma poglej obleku za plesne, trebušne plese. Glejte, jaz to točno, to 21. stoletje, zakaj jaz ne smem biti... Čera moja zlata, rekla sva tega ne bova, to samo doma vnosaš. Zakaj ne smem biti kot Britney Spears? Če tako čutiš, potem bodi. Če bil jaz, vodi. Ona je predsednica državnega zbora, a prvi vrsti človek. Tako? In če čustva čutijo, da je treba si dati gor to za trebušne ona, plese, potem daj. Ona, skoka vadeb prav, ne? Roman vadeb, kak prav. Ona sam tiče rab. Je tu. Je tu. Sine! Je resno. Sine! To! Je. A ne moj tako govoriti zdaj. Tiče rab, ne. A kaj so tako vzgajala primitivno? Sa ja, tako primitivno vzgajila. Ja, jesam odražu člok, ne? Dama Urska Klakočar Cepin pre tabo sedi, a ti tko govoriš? Glejte, ja, to pa sram te bilo, dovolj... sine. Ja, no, si... Te ni. Tičera, on te... Ne, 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 si mamic neki to govoriš. Temu se reče telesna intima, a telesna intima, kakšen tič. Telesna intima, tako je. Tako. Pa li, mami, on že se tiče, ona rab. Jaz imam zdaj z njo terapijo. Telesna intima, ja. Samo malo. Oh. Urška, kako se počutiš? Poglej, vrnila sem se z pariškega tedna mode. Kje čutiš no, svoja čustva? V kjeram predelu prsnega koša? Novi kolekcije Louis Vuitton. Če tako čutiš, to to naredi. Tako, jaz te podpiram v tej čutim. Tvoji, bi rekla... kako bi rekla v tej mama. Tvoji... V desnem jajčniku čutim. Mamica moja. Sine! Mamica! Reci! Pa, ti si navadan pesticid! Pesticid? A kaj rečeš takmu? Femi...
pesticid do fob. Formula ena. Genocid, pesticid, natrijev sulficid. Pa še fob dodajte. Pesticidofob. Pesticidofob. Pa mami, ona sam tiče rab. Ona sam tiče rab. Ne bomo jedan mesa, smo rekli, samo če govori. A ne bo mesa? Ne bo mesa. Samo golobe še lahko jemo. To je komisija strokovna, da je ocenila, da ne mesa. Ne mesa, ne. Ne. Mama, lahko zdaj, a je imel Vodeb prav, a kdo je imel prav? Uška toži Vodeba, kdo je imel prav? Je, Vodeb je mu prav. Je. Jaz svojo hčer zagovarjam in zagovarjala jo bom, dokler bom živa. To je vaša hči. To je moja hči, ti si moj sin. Aha, okej. Okay. Ona je sestra moja. Ona je moja sestra. Gledajte, kakšna ljubezen, za vse je dovolj. I ti si njen brat. Za vse je dovolj. Daj ljubčka, sestrici. Čaki, čaki. No, opraviči se, sestrici. Mama. Ker opraviči, sestrici? Mati. Ja. Opraviči. Čaki, čaki. Zdaj. Opraviči se, sestrici. Opraviši se. Samo moment. Kaj na to pravi Legebitra? Prosim. To me najbolj zanima. Je to vaš sin? Moj sin. O, mamči, čao, mamči. Čao, sine. Čao, mamči. Ajde, reč zdaj, ne mi je zdaj tebe pecat tu. Kaj vam svaja? Sva rekla da ne babo što mame ne bo su svoju. En kost, marilče, marmelade. Je, boš dobo. Ajde, povedi. Če ne boš se opravičal, boje buške. Dobro, daj. O, bratec. Brat, zdaj govori, poslušaj brata, kaj bo povedu. Jaz ga imam reč zlo. Mami, hrbet sma siri, prosim. Danes sem tako čudo spala. Bo ti jaz sma siru, hrbet. Ili boš ti tu boš sma siru, hrbet. Sestrca, draga. Glej, Joc me je hotel ugrabati in pojadi v Los Angeles. Pacak, pacak, pacak. Sem rekla samo, če je zasebno letalo. Ampak čakajte, čakajte, dejmo se, kak stališče imate do... Dobro, zdaj meni je počas, meni počas bo neroden, ratar. Zakaj? Zato. Zato. Dragi gospod sin. Spolsko stališče, spolsko. Ne, ti je on. Mama in sin, dajmo končno eno sodbo. Kaj pravi Legebitra na spolu? Mi smo zadovoljni, da vsak prizna. Prizna vse? Vse. Jaz priznam mamo, priznam sestrco, priznam braca, ki mu moram štango držati. Hvala lepa, to je bil pogovor stilistke mame in sina, zdaj gremo pa k resnim temam. Prosim, ena vizo. Težke stvari se dogajajo danes tukaj, zato bomo zadevo nekoliko zresnili. Milan Kučan, pozdravljeni. Pozdravljeni. Ste se danes že končali? Prosim? Ste se danes že končali? Ne, samo to še. No. Ste spremljali spor? No, koliko ste dalo. In kakšno mnenje imate vi zdaj o tem? No. Predsednica državnega zbora, tožba je padla proti Romano Vodebo, psihoanalitiko, tukaj no, še Joc Pečeči. Ukvarja sodišče, jaz nisem tukaj zato, da bom kakorkoli komentiral, zato so je usposobljeno sodišče, jaz zaupam sodišču in tukaj seveda ni na meni, da podam kakšnokoli mnenje, kaj šele kakšnokoli odločitev, ki pa po besedah marsikoga jo lahko. Pa vendar, tudi vi ste enkrat v tem... Predsednik, vi spremljate... Predsednik, govorili, še... bili glasni, no pa smo potem... Vi še spremljate dogajanje politično, no, osamljenje vse? No, spremljam. Zdaj, do novega leta sem svetovno prvenstvo nogometu gledal. Argentina, svetovni prvak. Ja? Na to nismo imeli vpliva. Pa če bi hoteli po besedah marsikoga bi imeli vpliv tudi na to. Ja? Pa... Smo rekli, naj bo tako, kot bo. Prestari smo. Ja, ja. Potem smo pred novim letom, ko je bilo konec finala, smo izbrali dirigenta za 1. januar na Dunaju. Pa spremljal sem koncert pri farskih muzikantov. 11. Tako. Ste vseh 11 ponovitev gledali? Vseh 11. Je bilo, ja, kaj je bilo tisto, kar vam je bilo najbolj všeč? Uvod. Ta skladba na začetku je najbolj na
na, rekel, na huruk. Da, ne? Ste kdaj razmišljali, da bi bili gost? Da bi... Ta začetek na bariton. Tak to mi je najbolj všeč. Ker potem naprej se može. Na začetku je pa. To se mi zdi zelo lepo. Ker je razlika očitna, pa citre. Ampak bariton je najbolj, ker, kot sem omenil, njegova vloga ni, njegova vloga, praktično bariton je v narodno-zabranem sablju s tisti zazadja. Edino, na vsak je toliko časa. Gospod Lukšič, to je ta razlika. Kako pa vi spremljate ta, ste gledali pri farske muzikante? No, mi je pa to všeč, nekaj naredil. Kaj? Ne, ni, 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 tum, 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 tum je boben. To so bobni. To je boben, to je par štravsu, par trič, trač polka, tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Pa tik tak polka, ne pa... Kaj pa gremo? Imaš pa, pri farce, imaš pa začetek, se pravi, uvodna špica. Potem imaš pa... Potem imaš pa na vsake celega... To spremljamo. A to je politika? Mislim, spremljamo to. To je politika iz ozadja. No, o tem je treba tudi na FDV-ju govoriti, ne? Kaj? Kako se začne pri farski muzikanti, kako začnejo koncert. Ja, in žalostno. To je pomembno. Ti imaš tam prvo vrsto, vsako leto, Borut Pahor. Te pa vdaje na Radio Slovenija. Katero? Prvo vrste. Možno, tudi. Ja. Potem imaš ti tam Rosvito Pesek in podobne, ki ne vejo in ne znajo tega uvoda. Ja, ne vejo, zakaj je. Ja, in mlade generacije se lahko učimo od gospoda Kučana. In žalostno je v tej... Žal je, da je gospod Zemljarič umrl, ki je tudi to znal. A lahko povem? Zvoli. Žalostno je v tej državi, da se vsi ukvarjajo s tem na koncu, kako se bo oblekla gospa Klakučar, ko pa vendarle za noben ne ukvarja s tem, ali je... In noben se ne zaveda. V opoziciji se noben ne zaveda, je vsake toliko časa... Gospod Kučan, vemo, jaz... In potem, samo trenutek, in potem gospod Pirkovič... A lahko povem? Ja, izvolite. Ne, kar povej. Vabi Jana Plestenjaka in podobne, ne? Znalce glasbe, namesto, da bi gospoda Kučana. Ta komunistična nomenklatura govori, ker vemo, da je začetek... Ne, zakaj niso pri farci igrali gospodu Zemljariču na pogrebu? Kako naredi uvod pri farski muzikanti? Pri farski muzikanti ima je tako uvod. No, daj. Ja, nekaj. Seveda, da gre tako. Pa res, zakaj niso igrali na pogrebu gospoda Zemljariča? Pri farci bi mogel. Milan, to smo pa za... In zato, ker smo rekli, da bi samo bariton imeli. No in to nas učijo že... Ampak, a to mislite, so temeljni problemi naše države? To so temeljni problemi naše države. In to so problemi, ki bodo vedno večji. Točno tako. Kakšna energetska kriza? Te problemi se bodo stopnjevali. In ne vem, kaj še vse. In kdo bo reševal te probleme? Kdo bo reševal te probleme, se sprašujemo. Kdo je tak operativc, da bi lahko to rešil? Tako, da je bar tu nabijem štefka pa citre do konca. Mila, najlepša hvala, to je bila resna analiza. Zdaj se posvetimo pa še zadnjem delu, preden da Mitja Groznika Vizo in sicer Marjan Šarec bo odgovarjal na vprašanja iz obrambe in vojske. Hvala lepa vsem prisotnim.
Artur, pozdravljen. Živjo, pozdravljeni. Lej, jaz se spoštujem, ne? Ker tvoja akademija je edina, ki dejansko pove nekaj. Kaj spremljal zdaj Klakočarjevo Vodeba pa to? Da, to ni moja tema. Ne? Klakočarjeva je orang babura, ampak ne, mene privlači. Ne? Ta njena neka pretirana visočanstvo, ne? To, ki ga goji, ne? Ki ga fura po domače povedano, me nekako ne zanima. Bolj me zanimajo ljudje, kot je moj današnji gost. Ne? Marjan Šarec, minister za obrambo, ne? Specialist za defenzivo. Ne? Sva se spoznala že leta nazaj. Ne? On je imel, ko je bil še župan v Kamniku, je bilo zelo umirjeno stanje. Ne? Pri njemu je bil zelo tak, kot bi bil v neke vrste meditaciji, ne, je bil malce odsoten, potem je pa prišel na položaj predsednika vlade, so se pa začele napadavke, ne, na njega. Je bila ena Helena, mislim, da je bila tam 130 kil, tam nekje iz kje je bila že iz Trebnjega, ne, tam blizu nekje, te je napadala, zalezovala, ne, pošiljala neke zdravilne kamne in tako naprej, Marjan. Ja, lepo zdrav. Ja, bila je, se spominjam, že prvi teden, ko sem postal predsednik vlade, dobim od Helene pa kamni. Tukaj smo ti pripravili malce glasbe, ne, da bo bolj sproščeno vzdušje ansamble Toneta Rusa. Za spogledljivko, ne, to ni za Heleno. Ne. Me želijo sprostiti. Sem ba je preveč na pet zadnje čase in me takole potem želijo sprostiti. Marjan, zdajle bomo dokazali, da ti nekaj veš v obrambi, zaradi tega, ker vsi no, govorijo, to da ni potrebno dokazovati, ja. To je samo umevno. Poglejte, predsednik vlade je z mano zadovoljen in to je edino, kar je pomembno. Eni pravi, da veš sam, kar je za cvika na žička, ostalo pa ne. To. Tudi to je pomembno, ne? Ja. Ti veš, kdaj štartar gre. Ne veš. Ne veš. Artur, greva zdaj. Privedla, no? Se avto ustavi, pa Andrejo kličeš, ne? Glede tiste Helene, ne? Tam je bila, potem si nisi bil več premije, ne? In potem te nazaj so dobila. Rekli, da sem puško vrgal v koruzo. V koruzo, ne? In te je spet samo dobila. Samo sem jo najdu, pa postal obrambni minister. Te je spet dobila domača Barbie, ne? S kuhalnico in tako naprej, ne? Ja. Boj, da te je imela 4 dni zaprte, tam neki lopi tam za hišo. To se govori, ne? Ni bilo v Lopi, v Šmarci, ne, pri meni, ne vem, če ste že bili. Ne, zdaj imam visoko ograjo, ko sem postal predsednik vlade, sem ograjo si povišal, no, in se tisto odpre in potem imam tam traktor noter. No, in tam sem bil zaprt. Tam sem bil zaprt in me je sproščala. In potem so rekli, Marjan, zakaj nimaš programa? Marjan, zakaj nimaš kadrov? Marjan, zakaj nimaš onega? Ja, kako, če sem bil s traktorjem zaprt in nisem mogel delati. Iz te defenzive, ne, ste šli pa zdaj za ministra za obrambo v 15. vladi. Leta najin preizkus bo začela čisto enostavno, ne, ker glede na to, da ste vodja tega sektorja, zagotovo veste, kdo je bil prvi minister za obrambo v Republiki Sloveniji. Ne. Kako? Kdo je bil prvi minister za obrambo? Takrat še republiški sekretar, je bila takrat naziv. Ne. Kdo je bil to? Pa je bil potem še v 3 mandatih. Minister za obrambo. No, o tem človeku seveda ne bomo govorili, kaj ti vemo, kdo je, ne? Vemo, da se o njem preveč pogovarjamo, vemo, da je vsak dan skoraj na televiziji, vemo, da je aktiven tudi na Twitterju in na podobnih omrežjih in ne vem, zakaj bi jaz danes na svoji predstavitvi govoril o tem človeku. Vidite, Hribar, kako elokventno, ja, lepo tako razlaga, fino. To so lepo naredila, ne? Mislim, da ljudje lahko sklepajo o pravilnem odgovoru. Drugo vprašanje bi se pa lotila zdaj vašega ministrstva in slovenske vojske. Novo tajnico. Sama struktura, ono kar začniva na tej točki. Novo tajnico. Kako je ime? Ja, najbolj da to povem. Ja. Mere. Ja, najbolj da to povem, potem mere. Bo pa požar rekel, iz kje sem jo, pa ne. Lahko pa povem, da mi ni Lasul nosila na nastope. Dovolj ste povedali. Ne? Skratka, struktura, kateri so organi v sestavi slovenske vojske, bi mogoče o tem malce debatirali. No, najprej morava vedeti. Najprej sem jaz. Potem dolg nič. Ne? Potem nova tajnica? Ne, ni tajnica, Damir je, ne. Damir, tem je Janja. Nika? Ne, poj dolg neč. Ne? Potem je počasi Nika. Ne? Potem mava od spodaj, imamo pa zdaj nov fikus, ne? Ga novi tajnici dal.
in zaliva, preveč zaliva. In to bo šlo v enem tednu k vragu. Sem rekel, pa kaj to tako zalivaš, saj ne rabiš. To je zelo podobno kot kaktus, ne rabiš ga zalivati. No in je on potem. Generalštab vojske? Od spodaj, to so operativci. Prava za zaščito in reževanje. Ja, kje je to? To je daleč stran, to ni tam, to je nepomembno. Inšpektorat za varstvo pred drugimi nesrečami in naravnimi nesrečami? No, zagotovo pomemben, vendar ne tako, da bi bil v tej hierarhiji. Poglejte, Inšpektorat za obrambo in uprava za vojaško dediščino. Kdaj pa oni pridejo na vrsto? Ja, v ponedeljkih imajo uradne ure med 8 in 14, samo se moraš ti prej najaviti. Zelo dobro je tudi, če pošleš mail prej, da se potem lahko z njimi uskladiš, kdaj imajo sestanek. Jaz jih pa še nisem videl. Zdaj pa v praksi kot minister morate biti seznanjeni s podatki, kot recimo... Mater mi je vroče v tej bundi, so mi dali novo bundo. Je vroče v tem. V tej sestavi, koliko je trenutno vojakov v stalni sestavi in koliko v pogodbeni rezervi? Da bodo ljudje vedeli, če ste seznanjeni s temi številkami. No, poglejte. Imamo v Bohinjski Bistrici je Marjan, je Denis, Luka, ne, Luka je šel. Luka je prejšnji teden dal odpoved, ne. Potem imamo Dragana, imamo dva Blaža, imamo Jasmina, a Jasmin, sej ne vem. Nace je pa rezervist, ne? Bosancje. Ampak sej neč hudga. Nace je pa rezervist, ne? Nace je pa rezervist, tako, že kar nekaj let. No, potem imamo pa v Vipavi, imamo pa... Toneta ni več. Predrag? To ne je Šupar Toninu že, po mojem. Predrag? Predrag, bolj bi bilo, da ga ne bi bilo. Miloš? Potem je Lojze. Bogo, ne? Bogomir je. Kaj je gor, kaj ima ono poslo, kaj na pogradu najraje od zgoraj spi. Zda ja. Lepko čičoline. Ne? Ja. Ištvan, kuhar, ne? Ki skrbi. Potem imamo pa tam tudi nekaj deklet, ne? Je Majda, je Sonja. Julijana, ne? Že dolg ne več. Tam je tudi Darinka. Tako da kar nekaj, ne? Nives na obali. Nives je pa na obali, je pa mlada. Je pa. No, tam bom te inač govoril. Da ne bo potem spet požar, pa bojo govorili, ne? Jo je pa pripeljal zaradi tega, ker je, ne? Veste, kako je to v Sloveniji hitro, pa ta fovšija, pa jo pozna od tam, pa pozna od tam. Pa sta bila skupaj v Šmarci, ne? Ko je bil on še ministrant, ne, pa mu je dala v puščo, ne? In jo je potem pripeljal. V Sloveniji je to tako hitro, je potrebno biti res pazljiv. Imena so malce obdelala, to tudi spolno strukturo so obdelala. Kakšna je pa, koliko znaša bruto plača slovenskega vojaka? No, zdaj, če greva po imenih, ne, Tone, ne, je mislim, da 42. plačni razred, ima 3 leta delovne dobe, pa enega otroka, ne, ki je tudi na njega prijavljen. Tako da plača je, ja, okoli 1800 pogodbeni bruto, ne. Premalo. To ste kar zadeli, ne? 2097 je uradno bruto. Ja. Zdaj pa še, no, še zadnje no, vprašanje. No, kdo? Kdo ima? Še zadnje vprašanje. Kdo ima to? Ravno Predrag, ko so ga prej obenila. Vsaj pravi, Janja! Da ima. Pridi sem! Reči. Predrag, ne pa da pogledamo. Ja, pa imaš prav. Še zadnje vprašanje. Matar, me nisi pripravila, da bo taka vsebinska vprašanja, da sem rekel, da ne bomo ta teden odgovarjali, da bomo, ko bomo iz tujine prišli. Še zadnje vprašanje. Zelo se zauzemate, da bi bila nova himna slovenske vojske ena od viž ansambla Tona Rus, Toneta Rusa. Trenutno imamo pa katero himno slovenske vojske? Kako je se glasi njen naslov? Dajte himno slovenske vojske.